No, dajmo novo vlado po konci. Tako, ja, tako. Ja, kje pa so nasmehi? Ja, tako, ja, ste videli, vse je boljše. No torej, kaj pričakujete, da bom rekla? No, saj veste, da se ne maram ponavljati, ampak se moram. No torej, če se vi, drage dame, ne boste obnašali tako, kot je treba, potem ne boste več mogli imeti sestankov. In veste, kaj to pomeni? To pomeni, da nam ne boste mogli nikoli več predlagati, kaj bi bilo treba napraviti, ali izboljšati, ali na kaj bi bilo treba biti pozoren. Ja, nikoli več.